Znan obraz ima svoj glas in ima tudi Denisa Audiča, ampak Denisa imamo pa zdaj le mi. Dobar dan. Jenca ima že zate kuverto. Oh, the best, preobrazi se v tri ljudi, mi pa moramo ugant, kdo so. Jaz sem res najrajši, sem z družino doma, mene so starši tako vzgojili. Da, sem skromen. Žan Fermežer. Niso skromen. Nikoli ne bom pozabil, odkot pač izhajam in vsi ti uspehi. Te nagrade mi veliko pomenijo sam. Bogi? Ja! Ja! Ja, bravo! Ja, tek bom rekel, ne, moji komadi so za nalaž tako, kot direkt za vaš radio. Ali Žan ima oba moja CD-ja doma. Med Dolenščino pa Koroščino. Ja. Tako, ja. Freddy Miller. Bravo, vidiš. Ja! Ja. Še tretja preobrazba. Ja. Ok. Aha. Sam mal. Aha, zdaj si Joške. Joške si je nadlačil noter. Kdo sem? Ja. Natalija Verboten. Ne. A si Helena Latoja. Blagne. Helena Blagne. E, koga pa pol? Jerca! Oh, ja! Jerca! Sem Jerca malo slušala. Ja. Tle gor ne. Starkov potegni.